Ali si vedel, da lahko dobiš kriptovalute povsem brezplačno in na ta način zelo dobro zaslužiš? Gre za sistem airdropov, ki ga marsikateri Slovenec sploh ne pozna. Da bi ti uspelo, sem se povezal in dogovoril ekskluzivno sodelovanje z enim najbolj uspešnih Slovencev, v bistvu za airdrop metodo v Sloveniji, ki vsako leto pridobi za tudi do 100 000 evrov kriptovalut. Klikaj spodaj in se prijavi na brezplačni spletni seminar.